Pred nami je torej tretja tekma prvega kola državnega prvenstva v nogometu in na igrišče Novogoriškega športnega parka prihajajo nogometaši Gorice v belih dresih in Olimpije v zeleni barvi. Tu sta tudi oba trenerja, legenda Goriškega kluba Miran Srebrnič in pa v bistvu velika neznanka Ilija Stolica, ki pa po informacijah, ki jih imam, dela zelo zavzeto. Tu je desetica v belem dresu, od njega pričakujemo veliko. Še vedno Kotnik, ki išče prostor za strel, našel je Osuđija. Prvi napad Gorice in Ivačić je bil prisiljen posredovati. Tretja minuta srečanja, Osuđi, priložnost in žoga v mreži! Gorica vodi že v tretji minuti, strelec pa Lipušček. Žiga Lipušček je torej na najlepši možen način odprl srečanje. In ponovno nalet Olimpije. Tule bi Črnic. Črnic pred gol in zgrešil je Vombergar. Kombinirajo Goričani, kadar pridejo pred nasprotnika, so lahko nevarni. Vrkič. Priložnost je bila tam pred golom, Miškić ni zadel. Ja, Gorice, branilci od Gorice za razliko od Olimpije pokrivajo mož moža. Da, skočil je Ilić in zdaj konec. Ja, to je potrebno predvsem storiti z... Opa, priložnost za Gorico, Filipović. Filipović z levo nogo in gol! Zadel je Filipović! Ob koncu 51. minute, podoben scenarij kot v prvem polčasu. Hiter gol Gorice v trenutku. Pa odlično Štiglec. Lepa poteza ljubljanskega branilca. Brkić in izjemno Sorčan! Začeli na svoji polovici, da so šli malo stran od gola. Gorice zdaj Vombergar v priložnosti in spet Sorčan. 23-letni Argentinec s slovenskim državljanstvom Andres Vombergar. Zdaj pa Osuđi v prodoru in prečka rešuje Olimpijo. Še poskušajo Ljubljančani, tako je prav. Čeprav časa ni več veliko. Miškić, Miškić in spet Sorčan. In zdaj bo Kajtazović zapiskal konec tekme. Velika zmaga mlade goriške ekipe. Z 2:0 so premagali Olimpijo, favorizirano ekipo, ki je še v lanski sezoni osvojila naslov državnega prvaka in tudi pokalnega zmagovalca. Sigurno, mislim, da smo danes pokazali eno pravo energijo in mislim, da smo si to zmago krvavo prislužili na konc. Čestitke ekipi za dober nastop in tudi nasprotniku za pošteno partijo. Pa kaj reči, tekma se odvijala točno tako, kot smo pričakovali. Da bomo mi napadali, da bo Gorica šla na kontra napade, tako se je tudi izpostavili. Dobili smo prehiter ta gol, mislim, da so odigrali zelo dober na kornerju. In potem smo se mučali, probali smo, nismo bili glih konkretni. Imeli smo svoje priložnosti, lahko smo tudi zadeli, nažalost nismo, ampak zdaj kaj ćemo, treba priznati, Gorici pošteno so zmagali in gremo naprej.